teologijo študiram zato, ker prinaša vsestransko razgledanost, ker imajo religije posebno mesto v svetu, predvsem pa zato, ker verjamem moč krščanskega izročila. S študijem na teološki fakulteti sem celostno začel spoznavati filozofijo, teologijo in religijo, kar mi je omogočilo, da zdaj spoznavam svet in aktualne dogodke v njem veliko širše in veliko bolj poglobljeno. Tudi teologija mi je dal veliko splošnega znanja, veliko smo se naučili v humanistiki, družboslovju. Velika prednost pa je, da nismo le številka, ampak smo povezani kot neka velika družina, kjer nam je vse omogočeno. Na teologiji sem rada, zaradi tega, ker so čudoviti odnosi. Poudariti moram, da smo v razredu blazno povezani, ker nas je mal. In če bi se še enkrat odločila, se ne bi nič drugače odločila, kot sem se. Dan danes živimo v hitro spreminjajočem se svetu in mislim, da je študij teoloških in religijskih študijev res ena taka dobra podlaga, da ti nek uvid, ki ga drugje ne moreš pridobiti, zagotovo zrasteš kot posameznik, kot oseba, gradiš na odnosih v življenju, ki so zagotovo najpomembnejši, tako da do diplomski študij tukaj je bil ena izmed najboljših odločitev v mojem življenju. Všeč mi je na faksu, ker se v bistvu vsi poznamo, smo si nekako blizu, tudi profesori so zelo v redu, vsak priskoči na pomoč, če karkoli rabiš, tako da teologija je res super. Pozna se, da so profesori res zavzemajo za to, da bomo študente nekaj znali in zaradi tega je odnos odprt. Zaznati je tudi to strast, ki jo imajo med predavanji. Čutimo, da so notri, da so v stvari, da so polni znanja in to je najbolj lepa stvar, ki se lahko zgodi študentu, da lahko verjame profesorju, da tisto, kar govori, da govori resnico in da je to dojel sam v sebi. Teologijo študiram zaradi tega, ker mi pomaga postati boljši človek in ker mi nudi različne možnosti, ki mi omogočajo, da lahko pomagam ljudem na boljši način. Že od nekdaj me nagovarja ta svetopisanski svet. Med samim študijem sem vedno bolj raziskovala moj odnos z Bogom, pa tudi globino in iskrenost človeka. Pri samem delu z ljudmi se mi zdi to zelo neka dobra osnova, ker na človeka res gleda celostno, in z njim tudi lažje potem delaš. Študij teologije mi je všeč, ker spoznavam verstva in religije celega sveta in se jih učim sprejemati odprtega srca. Študiram teologijo predvsem zato, ker me to že od nekdaj veseli. Se me je pripeljala želja po učenju verouka. Študij mi daje zelo odlično podlago za delo z mladimi in otroki na župni, hkrati pa mi daje tudi podlago za osebno življenje, saj s pomočjo študija rastem v odnosu do sebe, v odnosu do bližnjih in v odnosu do Boga. Teologijo študiram zato, ker obravnava teme, ki lahko pomaga pri osebni rasti. Poleg tega pa še študiram zgodovino, in se mi zdi, da se študija zelo ujemata. Meni je predvsem všeč to, da imam poleg kvalitetnega študija obenem še vedno dovolj časa, da tudi drugod dobivam kompetencije in izkušnje za svoje nadaljno poklicno življenje. Za študij teologije sem se odločil, ker me zanima vse v povezavi z religijo, krščanstvom, svetim pismom. To je taki bolj intelektualni razlog. Pa seveda tudi drugi razlog je pa bolj duhovni, osebni, ker verjamem, da bom tu na teološki fakulteti tudi lahko poglobil in utrdil svojo vero.